Veliko plaketo mestne občine Kranj za leto 2020 prejme gospod Franc Jerala za prepoznavnost hortikulturnega društva Kranj. Že od nastanka Kranjskega hortikulturnega društva so bili prebivalci zainteresirani za včlenitev in delovanje v društvu, pa tudi za obiske raziskav, za izlete in predvsem za botanični vrt. Sčasoma so zaživeli vrtovi okoli družinske hiš in članstvo v Kranjskem hortikulturnem društvu se je z leti rečilo. Kljub temu gospod Franc Jerala ni obupal in je ostal zvest po društvu kot vrtu. S preostalimi članicami in člani je skrbel, da je bil vrt vedno urejen, barvit in tako vse leto zanimiv za obiskovalce. Če je gospod Jerala videl mimoidočega, da z zanimanjem pogleduje preko žive meje, ga je osebno povabil na ogled. Tudi turisti so bili deležni njegove pozornosti in seveda so lahko obiskali vrt prav tako mladi in otroci. Za boljšo prepoznavnost pa je botanični vrt hortikulturnega društva Kranj vrata odprl tudi dogodkom. Kot odličen ambijent so ga prepoznali fotografi in kranjski kamišjebajevci. Predsednik Franc Jerala žal zaradi operacije vrta zdaj ne obiskuje več vsak dan, njegovo delo pa ostaje dokumentirano v člankih o botaničnem vrtu hortikulturnega društva Kranj, ki jih najdemo tako na spletu, kot tudi v časopisih. Iskrene čestitke, gospod Jerala. Sem zelo vesel na to nagrado in življenjskega pomena. Je moj praded je tudi velik delal, potem je dobil plakete, zaslužen član hortikulturnega oziroma polepševalnega društva, v kateri bo takrat.